Zdravo, tukaj je Retro Lover. Drage ljubimke in ljubimci. Snupci in snupke. Kasanove in kroketke. Babi, krokete se reče. Kokoške. Torej, zgodilo se bo nekaj, če se ni napovedal niti sam Nostradamus. Tan, tan, tan. Ne, ne bova se postrigla. Niti ne bova zamenjala svojih walkmanov za modernejše CD-playerje. Gledalke in gledalci, primite se za svoje hlače na korečka. Bobi gre na zmenek sosedo Špelo. Mega špon! In ker Bobi še nikoli ni bil na zmenku... Čaki, kaj bo takrat, ko so šla jaz v tisto fancy restauracijo? Misliš, ko so šla na burek sred noči? Ja. To ni bil zmenk. Ne vem, no, meni je bilo kar romantično. Torej, ker je Bobi zmenkarski devičnik, smo vam pripravila nekaj nasvetov, kako se dobro pripraviti na vroči randevu. Začnimo! Preden greste na dejt, je dobro, da se malo očedite. Se umijete, preverite zadah in si seveda oblikujete frizuro. In ena majhna skrivnost vrhunskih zmenkašov. Dobro je, da se malo nadišavite. Bobi, ne! Dobro, smrad lahko tudi prestrašite, boljši način pa je uporaba spreja. Bobi, v testo. Pri srečevanju z ljudmi je vedno najpomembnejši prvi vtis. Zato je dobro, da si zamislite, kakšen dober pozdrav. Živjo, živjo, a ti pa kar sama tukaj? Ja, kar sama sem, ja, hehe. A se upravičuje, nisem hotel motati, sorry. Ne. Prosti, kar zamujam, ampak sem moral ene mejhne mucke rešiti pred ugrabitelji. Pa... Oh, wow, kažen heroj. A te ni bilo nad strah? Meni nobenega strah. Bobi! Pičem! Če ste do zdaj sledili najnim super navodilom, se zna zgoditi, da se izmenek preselil k enemu od vaju domov. In če stvari postajajo vroče? Recimo, če boste kaj kuhal. Ali pa seksal, naprimer. Ha. Potem nujno uporabite zaščito. Jaz imam svojo vedno v denarenci. Bobi, ne moreš pretečenega kondoma uporabljati. Zakaj imaš čegumi noter? Ja, v primeru slabega zadaha, ne? Za prijetnejšo vročo izkušnjo... To je seks! Seks, ja. Pa vam bova predstavila še nekaj preizkušenih kamasutra pozicij. To je samokolnica. To je razgled. Iz oči v oči. Au, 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 križo mi stikl. Tako, zdaj vidite, da zmenkarije niso ravno mači kašelj. Ampak se splača malo potruditi. Adio!